Tržič že od nekdaj slovi kot živahno obrtniško mesto. Žival vas je pisal o tem. Zakaj so se prav v Tržiču razvile tako številne obrti? Razlog so odlični naravni pogoji, obširni gozdovi in dve močni reki, na sotočju katerih je nastalo naše mesto. Poleg tega pa mimo Tržiča poteka pomembna prometna povezava čez prelaz Ljubelj. Tržiški muzej seveda odraža to živahno obrtno tradicijo. Prostore imamo v starem obrtniškem dvorcu, kjer je v 19. stoletju delovala barvarna in usnjarna. Ob hiši teče voda v rakah, umetnih strugah, v katerih so nekdaj delovala vodna kolesa za izrabo vodne sile. V prvem nadstropju našega muzeja je niz obrtnih zbirk, najpomembnejša med njimi pa je čevljarska. V letu 2014 smo jo povsem na novo postavili na sodoben način, ki je prijazen mladim in odraslim obiskovalcem. Razstava obsega kar 5 razstavnih prostorov. Poleg nje razstavljamo še usnjarsko, kolarsko, barvarsko, tekstilno in oglarsko zbirko. V pritličju Tržiškega muzeja pa se skriva Slovenski smučarski muzej, saj pri nas hranimo najbolj bogato zbirko z področja zgodovine smučanja v Sloveniji.